z nami je danes Peter Golob iz Trbovelj. Ko sem ti prej rekla, da bova povedala, kaj tukaj delaš, si rekel, ne vem, si ti rekla, naj pridem. Ja, tako ja. Ja, nič, jaz mislim, da si en zelo zanimiv človek. Bova šla čez tvojo pot, čez vse, kar si počel. Povabila sem te zaradi tega, da nam boš malce bolj predstavil bitcoine, rudarjenje pa te zgodbe, ampak preden vse to pojasniva, dajva začeti s tvojo zgodbo. Kdo si? Trboveljčan, poročen, delaš, kaj delaš? Ja, se tu je, kdo si, Je kar težko, ne? To je zelo globoko vprašanje, ne, in ta vprašanje bi si vsak sam mogel odgovoriti, kdo si, pri sebi, ne. Ampak ja, če gledamo tako, ko sem na pot mojo, ne, ja, ne vem, vedno sem bil nek športnik, rad sem tenis igral, v mladih letih, potem sem šel na faks, srednja šola, tehnična, potem sem šel na fakulteto za strojništvo, po neki inerciji, ker pač oče je rekel, če boš dobro šolo delal, si frej, vsega lahko delaš, kar češ, super, sem si mislil, Na faks si šel, da si imel mir, ne? Tako nekako, ja, če bo foter dal mir, se pravi, sicer oče moj je car, svakemu čast, in sem ga Bogu, sem rekel, može tole, in sem pol ta najin dogovor, sem upošteval in šola mi ni šla preveč težko, matematiko sem vladal in sem pol nekako šel na srednjo tehnično, mislim na faks, sem pač tisto naredil, potem sem se redno zaposlil, najprej na Rudisu, potem sem delal na IBT-ju par let, Kot strojni inženir, Kot strojni inženir, ja. Pol po parih letih, 2-3 leta sem tam delal, sem pa nekje našel online poker, Slišal sem, da je Jonas, ki je bil takrat velika zvezda, Jonas Žnidaršič, Da kar služi s tem pokrom, Da kar služi, da je dober, da je car, Pa me je malo začel zanimati in sem malo, če je bilo vse narejeno v službi, sem malo pimpljati začel tam za drobiž, Sem se zabaval pa to, ampak sem bil slab, nič ni mi šlo, In pol srečam nekoga na teh mizih online, enega Slovenca je rekel, da ti si največja ovca, ti pa res ne znaš igrati, Tako se je začelo. Tako se je začelo. In pol jaz seveda ego, mi je zdrav. Ko ti boš mi govoril, kaka ovca si šele ti, jaz sem dober, Pa je rekel, ker malo razmisli o tem, In res jaz se zvečer uležem, takole se uležem, pa razmišljam, Madonna, Ene pol leta tule sem malo, imam tale hobi, se malo s telem igram, in sem malo črto potegnil, in sem videl, da sem res, $3000 sem zgubil, v ene pol leta, ker ni malo denarja, sem rekel, Madonca. To je ena polovička verjetno, evrov, oziroma so bili že evri? Ja, takrat je bil evro zelo močen, Čakaj, a je bil evro, dolarjem smo vplačevali, ne vem, v glavnem nima veze. In sem pol ugotovil, da sem res nimam blage veze, da sem res ovca, kar mi je govoril čista resnica, In pol ga se srečamo naslednjič, sem rekel, ko pa lahko naredim? Je rekel, čakaj, ti mi je knjigo poslal, In mi je poslal tako knjigo debelo, In ko sem jaz videl, kakšno znanje tam, kakšna strategija, da to ni, ljudje mislijo. Nisem biti malo pameten. Ljudje mislijo, da je to, da moraš si znati blefirati, pa ne vem koga. To je znanje, tako kot vsaka druga stvar. Če hočeš biti v neki stvar dober, moraš pač vložiti ogromno časa. In ko sem jaz začel študirati te knjige, sem v trenutku bil res dober, ne v trenutku, pač v parih mesecih, mi je res ta zadeva dobro šla, in sem zaslužil v parih mesecih že več, kakor v službi, recimo, s tem, In to je vse konstantno dogajalo, In potem sem tudi zelo hiter, po kakem letu, pa sem bil še v službi, ko je ta zadeva tako dozorela, pa sem videl, da to je res, Da deluje, da se da. Da se da, in seveda, mlet na probaš te stvari, greš, moraš iti. Še naprej. Še naprej, in sem šel naprej, in sem to zadevo počel tam od 2001-2002 sem začel, pa sem profesionalno igral enih 5 let nazaj, recimo, Se pravi, enih 20 let, Vsega skupaj. Ja, je bilo to, to je bilo. Rekel si profesionalno igral, kaj to pomeni? Govoriva o količini denarja ali o Ja, časa, profesionalno pomeni, da je bil to moj edini izvor denarja, da sem lahko preživel. Koliko ur na dan to pomeni? Ali pa v enem tednu, recimo? Ja, poker je recimo ena taka stvar, ko vrhunski šport, Če hočeš biti dober, moraš trenirati, Se pravi, moraš
moraš se učiti. Veliko Učenja, ne. Tle zraven in energije in razmišljanja in spremljanja in trendi. To moraš, mislim, ni hec, ne, ta zadeva in pač to mi je zelo dobro šlo, ne, ampak pač ta zadeva pač, ne, za sabo potegne tudi slabe stvari, ne, ker če hočeš biti dober, moraš biti na en način obseden z zadevo, ne, koliko vrhunski športniki v svoj čas, ne, skozi razmišljajo o tenisu ali pa o tistem športu, s katerim se bavijo. In pol nekaj rata, ne? Če si ti dober, pa če se trudiš, pa če vlagaš energijo, ne more nekaj slabega ven iz tega rata. In zadeva mi je relativno dobro šla dolg časa, ampak pač res sem preveč igral, ne? Vse noči pa tako naprej, ne? Ampak sem si razlagal tako, to je bilo pač, se mi je splačal, ne? Ampak zaradi tega, ne, ker delaš tako. Kje je bil pa tvoje življenje? Ja, tu se pol vprašaš, ne? Če boš kar naenkrat, da je tvoje življenje tvoj posel, ko ga delaš, ne, kje si pol sploh ti, ne, a je to, ne, in pol s časom vidiš, ne, da, in pol tudi pač zadeve grejo naprej, kvaliteta igre se izboljša, ker je ogromno denarja v igri in pač. Zneski pa tudi, pa stres je tudi večji, ne? Seveda, vse je tako, plus ti zgubljaš to motivacijo za učenje, ne, ko toliko časa počneš te stvari, ne, se ti ne da več, misliš, da si dosti dober. In pol te sreča kruta realnost, ne, življenje ti da klofutko, ne, in jaz sem dobil klofutko, ko sem pač se ločil, ne, nekih 15 let nazaj, z ženo, ne, se ločila in to je bila za mene ogromna bolečina, ne, takrat sem na koncu pristal tudi tam Ljubljana polje za 1 mesec pa pol, ne, ker se mi dejansko res stres je bil tako hud, jaz si tega nisem znal predstavljati, kako je to, ne. Ko zgubiš družino, ko ne moreš reči stvari, ko si jih prej misliš, da vse si do zdaj ti je vse šlo fino v življenju, ne, ego tvoje, vse bom rešil, ni problema, če imamo tu kratek, imam jaz, bomo že rešili, ampak sem naredil 1000 napak, ne, ko so privedle do tega, ne, in hvala Bogu, da se je to tako zgodilo, ker se je moglo zgoditi, ker življenje ti Rabo si nekaj. Ker vedno dobiš nekaj iz narave, iz vesolja, ne, tacga, da te malo skorigira, da te postavi nazaj, da nisi tak car, kar misliš, da si, ne. In ta izkušnja je bila res velika bolečina, ne, takrat, ne, in pač sem se počasi tega ven skopal, ne. A bi rekel, da si bil zasvojen? Bil sem zasvojen, ne, bil sem pa odvisen, ne, mislil sem, da je to edina, najlažje, sam to znam delati, ne, ko bom delal, imel sem pol težave, ne, ko je prišla ta dvom, pa ko sem bil malo depresija, pa te stvari po teh ločitvah, pa to sem malo razmišljal o teh stvareh, ne. In sem videl, ja, da itak sem bil odvisen od tega, pa da sem preveč delal stvari, ne. To je težko imeti stvari pod kontrolo, ne, ker ljudje smo tako narejeni, če smo pošteni, vsi bi radi imeli več. Pa zdaj ne govorim samo o denarju, ne. Denar je ena stvar, ne, finančna varnost je zelo pomembna, ne, da se človek počuti dober pa varnega, ne. Ampak pa pretiravaš, ne, pa druge stvari, ki so bolj pomembne. Vedno hočemo več, saj tako, tudi otroci, ne, vedno višje grejo, saj to je v naši naravi, ne. Ja, plačaš, ampak to vedno plačaš, vse, kar je, če nečesa preveč, vedno plačaš druge, ne, to je v ekonomiji se tem reče oportunitetni strošek, se pravi, če se ukvarjaš z eno stvarjo, ne moreš z drugim stvari se ukvarjati, pa jih poznati, ne, in če si preveč v eni stvari, ne, si slab od drugih, ne, in to je naravni zakon, ko mora biti neko tako narejen. No, ne vem, pa s časom, ne, sem pač videl, nisem več online igral, ne, online ta poker sem ga začel igrati v živo, ne, ker tam so ponovadi slabši igralci, ampak igra poteka dosti počasi. A to je v Sloveniji, pri nas imamo te? Imamo, sicer imamo uradne te stvari, po je nekaj tudi tega underground zadeve, ne, pa tudi v tujini, v Avstriji gor sem hodil te stvari igrati, ampak po vidiš, ne, tu si po koncu cele noči, nimaš več toliko energije, nimaš več motivacije, ne. Ni čisto kot v filmih, ne? Ni, to je real life, ne, real life in pa moraš se imeti pod kontrolo, moraš biti discipliniran, moraš se učiti, če tega ne počneš, ne, ko začneš delati stvari narobe, ne, pa ko ne veš, zakaj jih delaš, ne, takrat moraš nekaj drugega najti. In tako sem jaz našel, ne, sem prišel do Bitcoina, ne, imel sem enega prijatelja, ne,
mentorja, mislim, vsega imam še kar, ne, ko Tomaža, ko se mu zahvaljujem za to, da me je vpeljal, vedno, kadar sem ga vprašal, kam bomo dali denar zdaj, ne, kako ga bomo plemenitili, ne. In vedno mi je rekel, ja, Bitcoin, ne. Bitcoin pa 5 največjih delnic, kupiš pa ne moreš zajebati, ne. In ga nisem poslušal, ne, nekaj časa, ampak vsak, ko sem ga srečal, ko bomo, pa dej, si že odprl račun, si že naredil kaj, si že kupil kaj tega, ne, in to je bilo do leta 2017, ne, 2017 sem se pa pol odločil prvič, da probam to zadevo, ne, pa sem nekaj malega, kupil sem nekaj malo Bitcoina in pol. Si kar sam to ali si komu predal? Ja, povedal mi je, ne, nisem, sam sem to povedal mi je, kako se to naredi, odpreš pač, ne, to ni tukaj težek postopek, ne. In sem to naredil in sem to kupil, pa me pa ta zadeva res potegla, ne. V življenju me je potegnil, rečemo, tenis kot šport, ne, sem ga začel igrati, sicer vse narobe, pa vse sam sem se učil, ne, tako ko pač smo mi ljudje tle v Zasavju tak trmast, pa ne vem, malo bi kar sam vse naredil, ne, in ben ga nam poslušal. Saj ne rabim nobenega, Najbolj pametno, kakega coacha bom najel, ne, mi je žal zdaj za te stvari, ampak nič hudega, imel sem se super. Pa druga stvar je bil poker, tretja stvar je pa zdaj, rečemo, Bitcoin, ne, ko sem tudi not padel, ne, to zadevo. Ampak rabiš nekaj kar zahtevnega, da te potem potegne, ne, da Ja. se ti učiš, pa tako, se mi zdi, da si kar iste zgodbe pelješ, ne? Moraš dati nekaj samega sebe, moraš dati noter, moraš biti ti v tisti stvari, ne, in ko ti daš nekaj svojega časa, energije pa talenta, se pravi, denarja, ne, ko si ga, denar je v bistvu sam zamenjava za vse tele stvari, ki sem zdaj rekel, za tvoj effort, ne, se pravi napor, delo, čas, energijo, ko vlagaš, ne, to pol denar, ne, in pol bi rad vsak človek normalen, bi rad ohranil te sadove svojega dela, ne, nekje, da mu ne bo ta vrednost pohtela, ne, in glih tu se danes dogaja, ne, tu je ta, danes, ne, je zelo težko šparati v evrih, ne, ali pa, ne, in Ker vrednost pada, ne? vrednost zelo hitro pada, ne, in to je, ne, ljudje, ko pogledamo okoli sebe, ne, vsem nam je jasno, da nekaj ne štima v tej družbi, nekaj ni v redu, nekaj je, in pa, ko greš malo globlje, ne, zakaj je to tako, ne, zato, ker je osnovno orodje, ne, človeške civilizacije, pa je na en način pokvarjeno, ne, se pravi, funkcije denarja, 3 osnovne funkcije denarja so, prva je hranilo vrednosti, ne, to je najbolj pomembna, ne, vrednost, mislim, funkcija denarja, to pomeni, da ohranja vrednost, ne, ker če ne ohranja denar dobre vrednosti, pomeni, da mi moramo čez dalje več delati, pa bolje delati, pa da bomo lahko enako kvalitetno živeli, ne, in ta sistem, ne, ta naš ekonomski sistem, ne, ko bazira na dolgu, denar naš bazira na dolgu, ne, in mi si sposojamo v bistvu iz naše prihodnosti, oziroma sekamo drevesa, tiste drevesa, ki še niso zrastle, ne, in to po neki osnovni logiki Ne bo šlo, ne? ne deluje, ne. Sicer ekonomisti in ekonomski fakultet, ne, nam govorijo, da je sam ta sistem, ko ga imamo zdaj, ne, ta prav, ne, se pravi, da ne moramo drugače, ko se zadolževati, pa iti naprej, ne, kako bomo pa drugače, ne. Ampak obstaja pa še druga veja ekonomije, ki jo naučijo na ekonomski fakultet, ne. Ta veja ekonomija, ko temelji na dolgu, je kejnezijanska, ker je bil en Lord Keynes, ko je pač prepričal takrat določene ljudi na visokih pozicijah, da je to pač edina prava pot, ne. Če bomo imeli kontrolo nad denarjem, bomo lahko mi šefi vsega skupaj, ne. Druga veja ekonomije je pa avstrijska veja ekonomije, ko temelji bolj na akcijah ljudi, praksiologiji, se pravi, da vsak človek, razmišljujoč človek bo vedno naredil, kar je smiselno za njega, ne, in iz tega izhajajo iniciative vsega, ne, in zakaj večina ljudi si želi denar, zakaj, ker mislijo, ko bom imel jaz denar, bom vse imel pošlihtan, ne, in ne boš imel vsega pošlihtan, ampak mnogo stvari se ti bojo pa lažje dogajale v življenju, ne, boš imel občutek, da si varen, ne, in moja naloga je tudi zdaj, da, mislim, jaz tu zdaj v bistvu delam, ne, da tlele prijateljem po Trbovljah pa po Zasavju, ne, da pravzaprav hočem jim približati, kaj je Bitcoin, pa kako pa jih finančno malo
da bojo razumeli, kako ta sistem naš deluje, pa zakaj ne deluje, pa zakaj. Ampak kaj praviš prijateljem svetujem glede bitcoinov? A to pomeni, da vlagajo, a je to hiter vložek oziroma hiter povratek, ali je treba biti kar vztrajen? To so tudi ups and downs in je včasih tudi stresno, a ne? Vsaka zadeva, ki ne veš, kako jo delaš, je stresna, ne. Ti moraš najprej moraš spoznati to zadevo oziroma ugrizniti malo pa probati te stvari. Se pravi, jaz mislim, da najbolj smiseln način je, da nek majhen delež svojih prihrankov daš v to zadevo, da vidiš, da se naučiš malo, kaj je sploh to. In da te ne zaboli, če slučajno ne gre. Ne? Ja, ponovadi je tako, ker človeška psiha je zelo pomembna, kako boš ti živel. Ne? Se pravi, če imaš ti dobre občutke, boš mnogo bolj živel, kot če te je strah. Pa to, ne? Se pravi, da ti moraš premagati svoj strah, da pa premagaš svoj strah, moraš imeti pa znanje. Ne? In če hočeš priti do znanja, moraš se učiti, moraš prebrati kaj, moraš študirati zadevo, ne gre drugače. Ne? In brez truda je težko dober rezultat. Ne? In spoznati moraš, zakaj Bitcoin. Recimo ta vprašanje. Ne? Ko se ti tebe sprašuješ, zakaj neki, ne? Boš vedno, če te res to zanima, boš vedno prišel do tega odgovora. Zakaj neki, zakaj. In pa se vprašaš. Ne? Recimo zdaj vprašanje za, ne, vsi pravijo, tu je nek nateg, tu je bez veze. Ja, ker ne poznajo teh stvari in se bojijo teh novih stvari. Ne? Tudi rečemo ta struktura, pa ta ekonomski sistem, ko zdaj deluje, ne, se boji teh novih stvari, zaradi tega, ker teh novih stvari nimajo pod Porušijo sistem v starem, če se... Seveda, da dobiš nekaj novega, boljšega, ne, moraš te staro stvar pozabiti, ampak ta struktura... Ampak če ti jaz rečem, ok, imam 5.000 evrov, hočem dobiti 15.000 evrov v enem letu, a lahko to z bitcoini naredim? Ne, to je iluzija, ne, to je tisto, kar, prav to je treba ljudem povedati, ne, ker rak rana današnje družbe je to, da vsi razmišljamo preveč kratkoročno. Vse hočemo takoj, ne? Vse hočemo takoj in to je tudi zaradi našega fiat sistema, našega monetarnega sistema. Naš monetarni sistem nas v bistvu takšno inicijativo imamo, ne? Ker naš denar tako hitro izgublja vrednost, kar smo sploh videli, da je bila ta korona kriza. Ne? V tem času se je naprintal na globalnem nivoju 40%, v 2 letih se je naprintal 40% vsega denarja v obtoku. Kar pomeni, z drugimi besedami, da je vrednost tistega denarja, ki je bil že prej v zoni, se je zmanjšala za teh 40%. In zaradi tega so cene narastle. Cene naraščajo, vzrok, inflacija je tihi davek, ko nas skus ožema, ne? Skus pije to našo življenjsko energijo. Mi smo nekaj zaslužili, naredili, spravili. In zdaj ni več toliko vredno. Oziroma, in pol je ta realna inflacija, ne, ko je na letni ravni, je približno 7-8% že od leta 71 naprej. Ne. Te javne številke so dosti manjše. Ne. Oni nam govorijo, da je zdaj ta inflacija okoli 3% na letni ravni. Ne. Ja. In že to je veliko 3%. Ne. Vsako leto se s 3% manj imaš. Ne. Recimo, če pa realna inflacija 7% na letni ravni ali pa 8%, pa pomeni, da si v 5-6 letih ti izgubil polovico premoženja. Kaj to pomeni? Ti si delal cel življenje, recimo, da si starejši občan, si delal cel življenje, imaš to na banki, depozit na banki v evrih in pač imaš srečo, da malo dalje živiš, ampak v teh 5-6 letih se ti je ta tvoja nakupna moč zmanjšala za polovico. Ne? In to je realen problem in zaradi tega normalen človek, tudi tako zelo ima dobro službo, pa zasluži veliko denarja, mora hkrati biti tudi dober v financah. Mora vedeti, kam plasirati ta denar, da mu ne bo izgubil vrednosti, ker če ga bo pustil na bank, bo pač enostavno vrednost izgubilo, tako, tomu, da je delal celo življenje za tisto. Ne? Ampak da ne greva zdaj preveč, če smo zajadrali v ekonomijo, pa ne želiva biti preveč teoretična. Bomo bolj enostavni. Bomo bolj tako, ne? Pri bitcoinih smo bila. Ja. Trenutno vlagaš oziroma imaš svoj denar, prihranke v bitcoinih, vlagaš tudi za druge? Jaz sem v bistvu, jaz sem v bitcoinu že od leta 2017, se pravi 9 let. Zdaj bo 9 let, ker sem prvi bitcoin kupil. Ne. Pa si že tudi kaj izplačal? Ja, seveda sem. Ja. Jaz si moram izplačevati. Jaz imam čisto vse svoje prihranke v bitcoinu. Spravljeno. Vse, kar imam v bitcoinu in ko pač živim od prihranku, zdaj, ker trenutno nisem zaposlen, ampak delam in se učim te stvari in pomagam ljudem
sicer zdaj tako brezplačno, pa tako ne mogoče. Na prijateljski ravni, ne, ker zadeva je taka, ne, če bo ta zadeva res uspela tako, kot jaz mislim, da bo in ker se tudi kaže, da uspeva, čeprav zdaj v tem času je cena relativno zelo nizka, ne, zdaj imamo super čas. Ampak to je za nakup čas, ne? Za nakup, zdaj je odličen čas za nakup, ne, in jaz meni, ko zmanjka denarja, ne, mislim, ko pač nimam več za stroške, moram en delež tega svojega unovčiti in jaz pač to ali si pošljem na banko direkt, ne, to imamo v 15 minutih, je gor, imaš na banki. V Sloveniji je zaenkrat... Vse imaš digitalni dostop do vsega. Ja, zaenkrat je v Sloveniji je to pač čist legalna zadeva, neobdavčena, imamo še srečo, ne, vse so se že pogovarjali, da bi obdavčili, pa pač se niso pol mogli dogovoriti, kako je in zaenkrat je ta zadeva totalno neobdavčena in zadeva laufa, ne. Drugače pa Bitcoin zastavljen kot peer-to-peer, se pravi od porabnika do porabnika, ne. Jaz recimo imam nekaj prijateljev, ko mi rečejo, ne, če už pa še kaj prodajo tega Bitcoina, mi pa povej in mi vendar nima transakcijo, se pravi... Zakaj, ker ga od tebe boljše kupi? Ni treba fijo plačaš, ne, te borze imajo ko neki fija, ko ti prodajaš Bitcoin. Torej brez provizije. V evro je to je zelo mehna provizija, tam 0,5% ali nekaj je ta provizija, ampak če nekomu, ne, jaz za Jurja moram prodati, ker pač mi je zmanjkalo. Potrebuješ gotovino ven, ne? Potrebujem gotovino, rečem prijatelji, boš imel, ne, ti dam, ne, zamenjam, ne, in to je čist super zadeva, ne, in ne, Bitcoin je bil tako zasnovan, kot da mi ne rabimo tretje zaupanja vredne osebe, ne, tako je banka ali pa kjerkoli inštitucija, ko nam dovoli to transakcijo. Ampak da lahko rudarji sami med sabo, ali kako ne rečem, delajo. Rudarjenje je postopek pridobivanja novih bitcoinov, ne, to je, tehnično je to malo bolj zahtevna zadeva, ne, ampak mi izhajamo iz Zasavja, ne, imamo rudarjenje, razumemo, kaj je to. To je čist naše, ne? To je naše, potegneš iz zemlje kolm, pa ga imaš v zunji, ne, se pravi. Pa ga prodaš, pa zaslužiš, ne? Tlej pa približno enak, imaš 21 milijonov vseh bitcoinov bo, ne, zdaj jih je skupanih iz zemlje, ne, če tako rečemo, ne, 20 milijonov približno, ne, se pravi še 1 milijon od teh, ko jih bo na koncu obstajali, se mora priti v življenje, ne, tako nastaja, in te novi bitcoini nastajajo z rudarjenjem, to je osnovna razlaga, taka čisto enostavna, pač novi bitcoini nastajajo z procesom, ki se imenuje rudarjenje, to pomeni, da imajo določene firme ali pa posamezniki, lahko doma določene računalnike, grafične kartice, s katerimi prispevajo računsko moč v mrežo rudarjev, ne, ko vsi se prizadevajo, da bi našli nove bitcoine. In vsakih 10 minut en izmed teh rudarjev, po svetu, ko je, najde, dobi za nagrado, ker je poiskal nov blok, kamor se zapišejo transakcije, ne, dobi za nagrado 3,125 bitcoina, recimo. Vsakih 10 minut, ne, to je približno, zdaj, če je okoli 50 evrov en bitcoin, ne, to zdaj je približno vsakih 10 minut pride 3,125 bitcoina v obtok in ta rudar, ki to najde, dobi pa nagrado v teh bitcoinih, ne. Se pravi, 3,1, ki jih lahko na trgu proda, ker približno zdaj pride ven 150 000 evrov dobi, ne. In vsakih 10 minut ta srce od bitcoina zabije, nov blok se najde in v obtok gre novih 3,12 bitcoina, ne. To je tako nastajajo novi bitcoini, ne, rudarjenje je proces nastajanja novih bitcoinov. Hkrati pa te rudarji potrjujejo transakcije, da vidijo, da jaz, če nekomu pošljem svoj bitcoin, ne, mora rudar oziroma to vozlišče, zdaj zelo poenostavljeno govorim. Ja, seveda, se prav. Oni vidijo, ne, ima ta človek na tem naslovu, ne, to ni človek, ampak ali ima ta naslov dosti bitcoinov, da lahko nekomu drugem pošlje, ne, tam in pol vidijo, ta ima, damo to, lahko se izvrši ta transakcija in se v bistvu na tem zapisu teh transakcij sem iz mojega salda odvzame toliko bitcoinov, en bitcoin, če ga pošljem ne, teb se pa napiše na tvojem novem naslovu in skozi je ta zadeva transparentna in pregledna, vidi se vse transakcije od začetka, ko je bitcoin laufa, pa da danes obstajajo na tem blockchainu. In trenutno je bitcoin, če sem te prav razumela, okrog 50 000 evrov. Ja, ne vem točno, koliko je, ker... Koliko je bila najvišja vrednost, ki jo je imel? Mislim v evrih, da je bilo to 105 000 nekaj tazga, $126 000
je bila ta vrednost. Kaj pričakuješ zdaj, da se bo z njim dogajalo? Ja, zdaj je super čas za nakup. Ne? Zdaj je Bitcoin, tako kot vsaka nova tehnologija ali pa vse življenje poteka ciklično. Ne? In Misliš, da bo še padel ali bo od zdaj rastel? ne vem. Ne vem, da bo rastel. Jaz sam vem, da bo čez 4 leta ali pa čez 10 let, če bolj rečeno, mnogo več vreden po nakupni moči, kot je danes. Ker moramo tudi vedeti. Koliko hitro se pa spreminja njegova vrednost? Vse nove tehnologije, sploh take revolucionarne, imajo zelo volatilno ali pa zelo nihalno, ker iščejo, ta nova zadeva na trgu išče svojo vrednost. Trg določa vrednost. Nihče drug ne določa vrednosti, ampak prosti trg določa to vrednost. Se dogaja. Ja, in takrat, recimo, ko je velik povpraševanje po Bitcoinu, ko bi ljudje ga imeli, bo zrasla cena. takrat raste. In običajno so te stvari glih, psihologija ljudi je tako narejena, da takrat, ko cena močno že raste, takrat bi vsi kupovali. Ker vidijo, raste. Ker je res, ker verjamejo v to, da bo rasel. Fear of missing out se tem reče. Jaz bom zamudil zadevo, vsi bojo bogati, sam jaz bom reven, moram imeti v to stvar. In grejo čustveno, brez znanja, brez raziskav, emocije. Tako gre. Tako, kot ženska, ko gre po jaknico, lepa majčka, pa se dobro počuti za kratki čas. In tudi tle, če razmišljaš preveč kratkoročno, če ne poznaš zadeva, narediš napako. Greš visok noter, pa zadeva hmalo potem, ker je zadeva preveč zrastla, in ker je preveč zrastla, se mora skorigirati in gre dol. In ko gre zadeva dol, se te ljudje, jih strah rata. Jaz sem dal noter, sem že zgubil, ne vem, to, jaz moram hitro prodati. In poberejo, kaj je nizek, namesto, in da bi poberejo ven takrat, ki je nizek, in se zgodba ponovi. Ampak se to je idealno pa za tiste, ki čakajo. Ja, in zato moraš te stvari prav delati. In Bitcoin za povprečnega človeka, za človeka, ko se pač s tem ne ukvarja, je po mojem mnenju najboljši varčevalni račun. To ni špekulacija, kot ljudje pravijo. To pravijo, špekulacija je za ta sistem, v katerem zdaj funkcioniramo. Ker večina, ali pa vsi funkcioniramo v tem sistemu in imamo za enoto vrednosti imamo evro, vse merimo v evrih, našo vrednost merimo v evrih in nimamo občutka, imamo občutek, da je to varna zadeva, pa da je super zadeva, pa da to, ker dela že toliko časa, bo delala še naprej, ampak jasno je, pa zdaj se vidi, da ta sistem v bistvu ni vzdržen. Vzdržen ni pa zato, ker če hočemo, da je vzdržen, moramo eksponencialno več denarja dovajati v sistem, da ta sistem sploh še laufa. Ampak ti v bistvu živiš od Bitcoina, vztrajaš pri tem, da ne jemlješ vsega ven, jemlješ toliko, kot potrebuješ, če sem prav razumela. Ja, jaz držim, večino imam skus noter. Samo tiskar na neki dnevni, mesečni ravni. Recimo, ja, jaz nič ne tradam. Tvojo plačo si izplačaš. Ja, od začetka, ko smo začeli s tem, si naivn, pa še probaš določene stvari. Smo malo poskušali tradati, pa se pravi trgovati, ja. Kupovati nizko, prodajati visoko. In s časom sem gotovo, da je to zadeva, ko je podobna spet. Ampak kupim lahko pa tisti trenutek, ko vidim, da je zraslo. Recimo, ali kako? Ali traja ta postopek, ko reče, vzamem ven, tako. Ja, v vsakem trenutku. Ampak a ni ta logika, recimo, dobro, en Bitcoin, če imaš, pa če se je dvignil za 2000 evrov, pa vzameš ven, si še zmeraj 2000 evrov dobil. Tudi, če ne čakaš, pa ne vztrajaš. Tudi, če bo zrastel na 60-70 tisoč evrov. Zadeva je, to je najbolj likvidna zadeva. To je edini prosti market, ko poteka 24/7. Se pravi, to je spletna zadeva, na internetu se dogaja, to so spletne borze in ti v vsakem trenutku lahko prodaš svoj Bitcoin za evro. Ampak je kak strah pa, da skozi pa refreshaš, da spremljaš, da gledaš? Ja, ko se ne naučiš, ko si ti vpleten noter, in zato pravijo, da je noter to, kar lahko pogrešiš. Pa pust pol mal, Ampak ljudje smo drugače narejeni, Ti kamor daš svojo, kar te zanima, kamor daš svoj denar, ki je tvoje življenje v bistvu, da si ti prišel do denarja, si mogel se odrekati, se pravi, si mogel trpeti, se pravi, moraš hoditi v službo, moraš delati nekaj, če ne znaš drugega, moraš pa šit zgrabne, kopati, da priješ do denarja. In ko priješ do denarja, ko ga nekam uložiš, ti ga ne brati stran vrgu, ker si se matral pa švicu za ta denar, in potem si čustveno pleten v to.
In tudi tega se moraš v bistvu že Ampak to je pa še naučiti. težje, po mojem, kot vložiti denar, pa ga ven vzeti, ne? To To je najtežje To je tega, pa pol, ne? pos pa pri onem spiritualnem ali pa duhovnem Ja. aspektu tega, da moraš znati razumeti samega sebe, zakaj kaj delaš, pa zakaj je denar, pa ne moraš vedeti te Pa nimaš teh kriz, da bi rekel, ne, verjetno imaš kar nekaj prihrankov, ne bom te vprašala za znesek, to je tvoja neka taka osebna Ja. stvar, ne, ampak ko si rečeš, kaj pa če tole, a imaš da je ono, kaj pa če to ni, ne, kaj pa če se motim? Ja, vsak dan, ko jaz se učim o Bitcoinu, ko poslušam podcaste, ko poslušam pametnejše ljudi od sebe, jaz delam točno to. Jaz ugotavljam, kakšen je rizik, da jaz zgubim vse svoje prihranke. Ne? In zaenkrat v teh 9 letih, kar to delam, ne, še nisem našel boljše variante, oziroma da bi, ker se mi zdi, da ta zadeva je v osnovi fundamentalno tako dobro zastavljena, pa tako dobro narejena, da res ohranja vrednost tvojega premoženja. Ne? Se pravi, ker se je tudi pokazalo, da je res. Ne? Ti se moraš samo vprašati, kot rečemo, poslušalec tega podcasta, recimo, zakaj je zadeva, 17 let je zadeva že v življenju, iz nule je zrasla na največ $126, zdaj, ali pa na 100,000 evrov, zdaj pa vredna 50,000 evrov. Ne? Nek razlog je mogel biti, zakaj je še kar na trgu tako visoka cena, ni to brez veze. Ne? In če je nekaj res bubble ali pa... Moraš tudi malo širše poznati situacijo, ekonomijo, svet, ne? Tako, morate to zanimati. In ko sem se jaz začel zanimati za Bitcoin, recimo, ko sem dal prvi denar noter, so me padeš v to zajčjo luknjo, se reče. Ne? In ta zajčja luknja ima 1000 enih kanalov v spodaj, v kjer ga ti lahko zajadraš, ampak vse ima pa en vzrok. Vse ima en vzrok, zakaj mi moramo toliko delati, zakaj slabo živimo, ne? To govorim povprečno. Ja. Ne, za človeka, ko pač hodi v službo, ne, in dobi jurja pa pol colnega, pa ima stroške, ne, pa inflacija mu žele, pa cene mu gre gor. In je skus kuharček na tem, skus te strah, skus moraš delati. Ampak se nikoli tudi, nisi če imaš siguren. v Bitcoinih, se te je tudi strah, a te ni? Ja, mene ni strah, ker Ampak mogoče tebe ni, ampak povprečnega človeka verjetno je, ne? Logično, Pa da te višji je. kot je znesek. In tudi mene je bilo od večji je začetka, stres. ne. Jaz sem recimo, ko sem dal noter, ne, sem dal noter, zadeva za 2000 evrov sem prvega kupil, nekaj tazga, $2000, ne, je bila cena prvega, ne. In takrat je cena za en Bitcoin zrasla v parih mesecih, ne, je bilo bolj zgodaj še, ne, je bila Ja, to so ta bili volatilnost začetki, ja. še večja, je zrasla iz 2000 na 20 000. Moj ego je bil do neba, jaz sem največ car, to bo šlo, to gre do milijona, ne vem koga, in potem se je ta zadeva iz 20 000 je padla nazaj dol na 3 ure, ne, recimo, ne. In takrat, ne, ampak takrat sem teh pol leta že toliko prebral, pa toliko naštudiral, da sicer seveda mi ni bilo fajn, ne, seveda me je bilo strah, ne, kaj se dogaja, ampak po Mislim, ker možno je vse, ne? Ja, Situacije možno, so po drugi pač- strani pa rečem, tukaj sem že vedel, ja, to je pač zadeva, je ciklična, vse se je vedno do zdaj tako dogajalo, počakamo, nič ne bomo panike zgajali. Ne, in skus je isto, ne, pol je šlo gor pa dol, ampak človek se navadi, ne, ko ti veš oziroma spoznaš zadevo dosti dobro, si lahko miren vse noter, ne, makar je zadeva stresna, ne. Ampak tudi druge življenjske okoliščine, pa vse stvari, ko so te pripeljale, dokaj te naredijo dosti tacga, ne. In jaz se skozi igram s to verjetnostjo pa številkami, ne. Pa malo si gamblerja tako po duši, a ne? Ja, Malo rabiš tega, ne? Ja, seveda, nek notranji poziv človek ima, nekaj ga zanima, ne, nekaj tacga, ne. In pol, ko greš še te stvari malo globi raziskovati, zakaj je, pa kako je to, ne. Sicer ne vem, če je to, ne, lahko je to moja domišljija, ampak moj starata, ne, je imel neke biljarde je delal, pa alkohol je bil, pa za kocko je vse, ne, tako se je takrat živel, ne. In ne, moja mama je bila vedno v slabem okolju, stripala, skozi je bilo strah, kako bo z denarjem, Ker je to doživela, ja. ker je to živela, niso imeli denarja in jaz sem imel skozi to nalogo, da se tega rešim na neki način, ne. Oziroma, ali pa tako bi rekel, ne, če smo malo spiritualna, to družinsko karmo sem mogel razrešiti to, ne. V bistvu sem bil gambling, da sem ugotovil, da v bistvu nisem gambler, ne. Jaz sem velik ziharaš, v resnici. Čeprav izgleda navzven, da si upam riskirati. Pa tako svobodno vse. Ampak v razmerju teh številk pa verjetnosti pa tega, ne, in zdaj se mi zdi, da je tudi taka tehnologija, tako dobra tehnologija, ko bo spremenila svet.
na boljše, ne, ker to je, in Bitcoin je za mene v bistvu denar suverenosti, se pravi, ti nisi nikogar odvisen, ne, Tebi v bistvu to daje svobodo, ne? Tako. Do tega te pa pripeljali tudi kar nekaj življenjskih izkušenj, ne? Že prej si omenil odločitve do tako naprej, ampak situacija se je obrnila tudi na boljše. Ja. Ponovno si se poročil, spoznal si drugo ljubezen, ali kako naj rečem, pa tudi neko novo življenje si ustvaril. Ja, mislim, vse pride, vse je tako na svet, ne, v dobrih in v slabih trenutkih, ne, imam jaz ono tisto, vse je tako neko, kakor mora biti, ne, vsak človek je seštevk ali pa vsota vseh teh odločitev tvojih si v življenju naredil, ne, in vsak je točno tam, kodar mora biti v življenju. Ampak ko je že vse bilo fajn, popolno se zrihtal, si pa spet naletel na eno veliko oviro, in sicer bolezen. Seveda je, ko je prišla moja zlata žena v moje življenje, ne, ko ima res dober tim in res vlečemo oba v isto smer, ona me podpira, jaz njo podpiram, ne, zdaj tudi rihtava nek zavod, da bo ona lahko, ona je odlična pevka, kitaro se uči tudi, ne, in ima neverjeten posluh, sodeluje tudi v parih teh triad, imajo svojo skupino, pa kitaro se uči, pa vse pa, da bo lahko malo nastopala, pa da jaz bom lahko imel kakšna izobraževanja, rečemo okoli Bitcoina, pa teh stvari. Formalno zadevo boste Ja, bomo naredila nek zavod, ne, da se bo imenoval Bitmandelc, ne, ker je Bit muska, pa Bit... Aha, se pravi, sta že kar delče že ime. Ja, imamo že pripravljeno, zdaj moram samo dati te stvari. Ja, poj pa je pa prišla bolezen 2 leta nazaj, ne, sem 3 leta nazaj v bistvu so ugotovili, da imam raka tle na jedru jezika. Zadeva je bila od začetka 2 dni, ne, sem bil res čisto sesut, ne, ne. Kako si pa zvedel, a te je bolela, ali si imel kakšne zdravstvene težave? Imel sem tle eno bezgavko, sem imel že dolg čas, sicer me ni nič bolelo, nič me ni matral, samo bezgavko sem skozi imel. In še en dogodek se mi je 2020 naredil, ko sem se s kolesom čisto razbol, ne, sem si brez čelade, tudi to je en moj hobi, ne, ta bicikl pa downhill, ne, malo adrenalinska ta zadeva, ne. In sem takrat bil itak pameten spet, ne, nisem imel Ego je bil malo previsok takrat? Ja, in takoj, ko je ego previsok, ne, ego je druga beseda za neznanje, ne, dobiš ti klefuto od narave, ne, in sem si razbil bučo in mi je šel ravnotežje na levem ušesi, pa gluh sem zdaj na levo ušes, recimo, ne. No in pol se mi zadela, ta rak se mi je naredil, zvedel sem, ko sem šel, hotel ta slug, doktorju sem šel, da sem razmišljala o tem, če bi se dal kakšna operacija, kaj narediti. Kakšno saditev, verjetno. Ja, pa smo pokazali to bulo, pa je pol rekel, ja, tole je pa resna zadeva, bomo malo potestirali, ne, in smo potestirali to, in jaz sem imel takrat še enega najemnika v enem Parmjanku, sem bil še kar res prijavljen v enem stanovanju, on je dobival pošto in jaz nekako tega nisem dobil izvida domov. In sam sem si pa mislil, pa saj nimam raka, to je brez veze, itak jaz ne morem imeti raka, to je drug raka, ne, tako ko si nejun, ne. Sam se malce lažeš, ne? Ja, ne, in ker se potem boljše sem si mislil, me bo že pokontaktirali, če je nujno. Če je tako, ne, in seveda niso, ne, in pol slučajno me ta doktor, ki je nekaj pregledoval za nazaj, več kot pol leta, 8 mesecev potem je rekel, pa zakaj nisi prišel, ne, tole je bilo ja pozitivno, ne. In wow, ne, šok sem šel, ja, pol drug dan, ne, spet smo ponovila, doma žen sploh nisem povedal teh stvari, ker ona je tako panična, pa in nisem povedal, dokler, ne. Si imel vse podatke, pa vse Ja, informacije. sicer sem že vedel, ampak ko so mi mogli prvo vzeti nek vzorc, ne. Ja, če te ni domov, pa že moraš povedati, ne? Ja, 3 dni prej sem mi rekel, žena, veš, zdaj smo malo raka. Je rekel, ko imaš malo raka, ne, ko se zdaj bavaš, ne, zdaj. Ja, tule sem bil ugotovil, ne, sej bomo rešili, ne, se so povedali, da tale moja vrsta se da rešiti, ne. In itak, seveda, tak stres za njo, ne, ženske, veš, ste bolj zaščitniške. No, ampak se tudi način, kot si ga obral, a ne? Ni bil ta prav, ne, ampak se mi zdel pravilen zaradi tega, da sem jo prešparil 3 mesece, preden se je ta zadeva začela njeno bolečino, ker je bilo itak pol dost, ne. Ampak res je skrbela za mene, tako, ker je bilo treba, bilo je hudo.
Ampak nisem pa tako mentalno sem bil pa pripravljen na to, ker mi je tudi zdravnica povedala, tole je virusna oblika raka, ko je zelo dobro, v 95% se je ozdravljiva, se pravi, Imel si operacijo? nisem imel sem obsevanje pa kemoterapijo, ne. No, ampak če bi še enkrat, ne, naredil to, ne, ampak to mi je pa, so me zrihtali, je bilo vse v redu, ampak pol pa, ko sem dobil neki izvid, sem pa spoznal še eno žensko, Simono Šket, gor iz Maribora, iz Slovenskih Konjic, Bistrica, gor živi, ko se ukvarja s posti in pomaga ljudem, ko ponavadi pomaga takim ljudem, ko je uradna medicina že dala roke stran, ne, in ima neverjetno dobre rezultate, ne, okoli tega, ne, in sem šel še na ta 21-dnevni post in to je pa res zadeva, ko te spremeni, ne, ni sam sprememba, ampak je prav transformacija, ko vidiš, da človek vse da stran, ne, ker takrat tistih 21 dneh daš vse stran, pil sem samo pol litra pesinga soka. A si bil kaj lačen? Sem bil, ampak takrat, ko sem se jaz za to odločil, jaz sem se odločil in se mi je zdelo, da je to res prava pot in da to moram narediti. In je bila ta moja odločitev tako močna, sem rekel, teh 21 dni bom naredil preventivno, ne, ker itak sem bil že okej, ne, pozdravljen, ampak neka lisa No, pa se tudi kemoterapija pusti neke Ja, seveda pusti, ne. stvari v telesu in je verjetno fino Tako, ne, narediti. To je tudi malo čiščenje, ne? Ja, in to je bila super zadeva, ne, da sem to naredil, ker se mi je zazdel pol, ne, in res sem, ko si ti na postu, ne, ta ženska ti dopove, da vsak človek ima v sebi tisto zdravilo, ta pravo, ne. Ko ti dojameš, da si ti tist, ne, ko moraš narediti te zadeve, pa jih v glavi, ampak kako to narediti, pa kako to je težko povedati, ker to moraš občutiti, to se ne da povedati. Pa tudi verjetno ni vsaka pot od vsakega človeka ista, ne? Seveda ne, vsak ima svojo zgodbo, vsak ima, ne, in tako je, ja, no, in tudi to smo dali skozi, ne, zdaj glih 2 leti je zdajle, odkar sem imel zadnjo to terapijo. In zdaj mislim, da sem zdrav in Verjetno hodiš na redne preglede zdaj? Ja, redne preglede imam, ampak fajn se počutim, pa tako zdi se mi, da nima kaj rak več iskati v mojem telesu, da sem Mislim, tako pripoveduješ, ne, okej, šel sem po sendvič, pa sem zvedel, da imam raka, pa sem ga pa pojedel, pa sem šel naprej, ne. A tudi tako dojemaš, ali je včasih to malo slika, ki jo imaš, da tudi sam sebe prepričaš, da je okej? Ja, tu zdajle govorim, ko je retrospekt, ko za nazaj gledamo, ne, te stvari. Ampak tudi zdaj, še vedno, tudi raki so ponovljivi. Veš, da se to marsikje si že preizkusil, rekel si tudi, padel si toliko, da si glavo razbil in tako naprej. Že, ne vem, nisi mačka 9 življenj, ne? Enkrat ti mogoče ne bo uspelo, ne? Ja, no, in tu so skozi signali, ki jih ti dobivaš, ne. Ali pa opozorila? Opozorila, ne. Ne vem, en mislec je rekel, ne, vedno v življenju dobiš točno tisto, kar rabiš, ne, sploh v kritičnih trenutkih, ne, ko je najbolj zagoljen, ne, boš dobil tisto zadevo in vedno greš na boljše, ne, to je neka moja prepričanja, tako, to je evolucija življenja. Ne moreš iti naprej, če nazaduješ, ne, če nazaduješ, greš dol, ne, moraš ti se razvijati, se učiti, moraš. Na isti točki pa ne moreš ostati, la greš gor ali pa dol. Ja, ali deluješ iz straha ali pa deluješ iz ljubezni, samo te 2 možnosti imaš, ne, in pol, ko enkrat spoznaš, ne, kdo ti si, ne, ko si me prej vprašala, kdo sem jaz, ne, še kar odkrivam. Pa smo spet tam, evo. Ja, še kar odkrivam, kdo sem, ne, verjetno. Ampak malo bolj pa vem, kdo sem, ne, katerih stvari ne rabim, malo vem, kdo sem in se mi zdi, da s časom zgubljam ta strah, ne, dejansko, ali pa drugim besedam, lupim ego ali pa čebulo svojega življenja, ne, da se bolj učim in da vidim, kaj je zares, kdo zares sem, ne, in pol enkrat, ko to ugotoviš, pa ko prideš bližje do sebe, ne, vidiš, da ni razloga, zakaj bi te bilo strah, ne. In ko enkrat to ponotraniš noter, ne, te res te ni strah novih izzivov pa novih preizkušenj, ker rak je bil recimo, če ga primerjam z ločitvijo. Ločitev je bila za mene na skala 10, pol je bila poškodba glave skala 3-4, rak 1-2 recimo, ne. Plus podporo, support, ko sem ga imel tle, jaz sem vedel, da bo vse okej. Bilo je pa neznosno boleče, pa krvav, pa trpleje, pa ko ne moreš jesti, pa ne moreš požirati, ne. Še zdaj imam v grlu pač malo drugačno klimo, tudi moj govor je malo drugačen, malo bolj suha usta imam, požiram malo težje, ampak to so drobnarije,
v primerjavi z življenjem, ne, ker ko ti več veš, ko si bolj lupo točil buljco svojega življenja, ko te manj strah, si bližji resnici, bližji ljubezni, kot pravijo. Ne, in to je to, ti postaješ točno to, ne, kar želiš biti. Ne. Se pravi, daješ fokus v tisto stvar, kakršen želiš biti. In jaz želim, da me ni strah. Ne. Kako se pa vidiš v prihodnosti? Ok, to, da ti ni strah, razumem. A si vidiš, ok, živel bom od bitcoinov, pa bom živel dostojno, obogateti želim. To je zelo veliko krat, ne, postanemo pohlepni, sploh če raste, če znamo. Pa rekel si že prej, prosti, ti bom kar 2 vprašanji dala, rekel si že prej, da ti postane dolgčas, če ena ista stvar se dolgo dogaja. Bitcoin si rekel, tukaj si na dolgi rok. Ne? Ja, Bitcoin je če si na dolgi rok, razen to, da spremljaš vsakodnevno, kaj se dogaja v svetu, poslušaš podcaste, da ti ne bo dolgčas. V življenju je tukaj tega za naučiti se, ne more ti biti dolgčas. Ko te ena stvar resnično zanima, pa ko jo opazuješ, kako se dogaja, kako prihaja v življenje, ne, te ne more biti dolgčas, ker so skozi novi dogodki. Ne. Pa skozi tukaj je tega, ko ima človek za raziskati v življenju, ne. Če ga življenje zanima, če ga veseli. Ne. Ko vidiš, da vse, kar imaš, je samo to, kako občutiš ta življenje. Ker življenje je največ, kar imaš, vse druge, se pravi čas. Ti, ko imaš čas, imaš vse, se pravi življenje. In ko imaš življenje, to imamo vsi skupni ljudje. Svoje življenje moraš narediti, ti moraš sebe narediti, da boljš občutiš ta življenje dejansko. Ne? Da ga občutiš Kvaliteta življenja je pomembna. Kvaliteta je, da ga občutiš tako, je prav. Ne? In pol tudi ugotoviš, da denar je super zadeva, ne? Zelo uporabna zadeva. Ampak jaz sem imel ogromno denarja, recimo v čas, ko mi je res poker fajn šlo, ne? Takrat. Ampak pa sem se to zgubil, ker zadeve, ko pridejo dost na hit, ko jih ti ne obvladaš. A si bil tisti dober avto, živimo luksus? Ja, seveda, živel sem nek si mlad, pa misliš, kak car si, ko imaš nek, se opazuješ, pa se primerja z drugim. Nek se vidi razkoš. Ja, imel sem unga rdečega, TT-a, finga, hitrega, ne, želim sem tudi fajn avto, kupil vse, ampak pol vidiš, da materialne stvari ti nikoli ne morajo zadovoljstva unga. Hipne so, ne? Ja, denar je pač orodje, klado, ne, s katerim cvek zabiješ. Sredstvo za to, da ti lahko kupi čas drugih ljudi, ne, ker ko je denar, ne, ker ti ko nekaj kupiš, ko zamenjaš, to je menjalno sredstvo, jaz zamenjam nekaj, kar je nekdo drug naredil. Njegov čas, njegov delo, pa njegov talent. In mi smo tako povezani. In denar je jezik vrednosti, ne, in tako mi pijemo celo kavo iz tle ven, ko je 1000 ali pa mnogo več ljudi vpletenih v tolo in v kavo, kako so jo pobrali, kako so celo keramiko naredili. Ne? In mi se sam zaradi tega odličnega orodja, ki je denar, lahko zmenimo. Ampak problem je zdaj, ker je ta denar res pokvarjen. Ta denar... Ni denar pokvarjen, mi smo. Denar je samo sredstvo. Denar je samo sredstvo, tako je, denar je samo orodje, ampak ta orodje je, po mojem mnenju, je lahko boljše, ne? Zato se z Bitcoinom ukvarjam, ker je zasnovan mnogo na bolj fizikalnih in naravnih zakonih pravilnih, kot ta sistem, kjer smo. Ker enostavno pogledaš zadevo, ti moraš delati za denar, ne? Se pravi, ali pa vsi moramo delati za denar, da ga dobimo, nekdo, ki je pa na poziciji centralne banke, pa s pritiskom na gumb, ko ni delal, ne, ker se pravi, naredi nov denar brez dela. In to je ta vzvod v sistemu, ko ljudje čutimo, da nekaj ni v redu. Ne? In ta nov denar, ko nastaja, tebe ne vprašajo, a si ti za to, da mi naprintamo nov denar, ne? Ven ga to ne vprašajo. Si ti za to, da mi pošljamo enormne količine denarja v Ukrajino, recimo. Se mogoče bi se ljudje strinjali določeno bi pa rekli, če bi jih vprašali, a daš ti tukaj svojega colnega... Marsikaj se ne bi, ker v osnovi smo zelo... Ja, se ne bi strinjali, ne. In tudi vprašanje, koliko časa bi vojna trajala, če jo ne bi mi financirali, ne. In tu so stvari, ljudje, ko imajo, ne, in tako, ko brez našega znanja financirajo iz našega dela, pa truda, ne, ko nekdo lahko naredi denar brez tega, da je dal svoje delo in ta tvoj denar plasira nekomu drugemu, ko on naredi v tistem trenutku, tebi zmanjša kupno moč.
ker grejo cene gor. In mi imamo... Celoten sistem se spet obrne, Tako, tako smo že na začetku govorila. Ne? In iz tega ven je treba izhajati, ne? Zakaj Bitcoin? Bitcoina nikoli ne bi bilo, če ne bi ta sistem bil tukaj slab. Oziroma, če ne bi nekdo prepoznal, tole ni v redu. Je treba neko alternativo temu. In fokusirati se moramo zdaj na to stvar. In ko se enkrat res ti tu verjameš, pa začneš živeti, ne samo da koliko dakaš, ne? Ti moraš živeti to. Jaz ne morem nobenega nahecati okoli Bitcoina. Zakaj? Zaradi tega, ker sem jaz... Ker to verjameš in ti to delaš. Ker sem jaz 100% v tem. Se pravi, jaz to verjamem, če bom njega nahecal, bom sebe še bolj, ker mi bo vse poraziral, kar imam. Zdaj pa še to vprašanje, ne? 10 let, kje se vidiš? Prej sem ti dala vprašanje. Čez 10 let, kje se vidim? Želiš biti dobro situiran pa preživeti ali želiš biti bogat? Kaj pričakuješ? Ne, jaz želim delati tisto, kar me zanima, svobodno, brez da mi bo en rekel, kaj moram delati. Ne vem točno, ne vidim se, nimam čisto jasne slike, kje bi rad bil. Rad bi delal mogoče nekje tle na tem področju, ko bo zadeva prišla bolj v uporabo, ker zdaj je zadeva res na začetku. Se pravi, bolj kot denar je svoboda. Če prav razumem. Tako, svoboda je najbolj važna. Brez denarja svobode ni, ne? Zdaj, če obrnem, ampak... Tako, svoboda je tista stvar in ta denar jaz zagovarjam zato, ker ti omogoča osebno suverenost pa svobodo, da nisi od nikogar drugega odvisen, ampak samo od sebe, ne? Zdaj pa, da omenim še eno stvar, ki si mi prej povedal, ne šparaš jezika, marsikaj poveš, napišeš na Facebook. Tudi si dobil zdaj eno tožbo, praviš. Ja, to je pa. No, ena izmed mojih nalog, pa ko se mi zdi smiselno, je to, da opozarjam na te prevare, spletne prevare, denarne prevare, ki jih je danes mnogo, ne. In malo nazaj je bila ena spletna prevara, kjer je bilo ogromno zasavcev upletenih, ne vem, Novolex, tako se je rekla, Novolex, nekaj takega, je bilo ogromno ljudi noter. In ta ponzi shema, ta piramidna oblika te prevare je kar dolg časa trajala, ne. Te prevare so čez dalje boljše in se znajo narediti, da trajajo kako leto, 2 tudi lahko, ne. In ta je, mislim, da je kak let trajala in ljudje so res dobili izplačila, ne. Se pravi, ženska je plačala 100 evrov, pa je čez en mesec dvigla 300... Se pravi, je bila piramida še toliko večja, ne? Je potegla 300 evrov na banko, je videla, da zadeva dela, je še enkrat zadeva ponovila in potem vsem prijateljcem svojim presegla, to dela, jaz sem preverila na svojega otroka, presežem, da to dela, ker je ona resnično mislila, da ta zadeva deluje. No, vse v momentu je delovala. Špekulativno je delovala, ne? Ampak ker vse take stvari delujejo toliko časa, dokler se ne zrušijo, pa bolj ne dobi več nobenega denarja. In ogromno tudi mojih prijateljev, ne, me je tu, rečemo, ali pa prijateljic, ena dve so bila v tej shemi, pa sem rekel, dej, če lahko kaj daš pobjervan, lepo te prosim, to je jasno meni kot beli dan, da bo ta zadeva crkla, ker je nevzdržna po samih fundamentih. Osnove so tako narejene, da ne more biti vzdržne. In to, ko imaš malo več izkušenj s tem verjetnostjo, pa s takimi stvarmi, ki se že cel življenje ukvarjam, to vidiš iz aviona, ne. Ljudje niso poslušali in je pač propadla, no. In zdaj pa je neka nova, taka spet piramidna shema, ko je 99,9% prevara v mojih očeh, ne. Jo tako vidim in pač jaz to napišem na Facebook, ne. Željo, da ljudje ne bi... No, vse lahko povem, mining craze se reče, da ne bo kjer od zasavcev ali pa kjerkoli, ko tole posluša v zadevo, ko se reče mining craze verjel, ne, ker tu so vse zadeve piramidne sheme, ko se popajo z ene resnične. Ampak tebe je kdo zdaj toži? Toži me en Trbovčan, ne bom zdaj povedal, ker sem bil v sodnem procesu, toži me zato, ker sem to javno napisal, da je ta mining craze on je pa del te piramide, verjetno. On pa promovira to piramido, pa sodeluje s temi ljudmi, ko so že prej bili v eni drugi piramidi, ki je tudi propadla, ne, in jasno je, da je ta zadeva pač prevara, ne, in mene ni strah tega zdaj pač pripravljamo odgovor na to, tožbo, ki se ne dobo, ampak meni ni problem. V bistvu grožnjo s tožbo, verjetno, ali je že tožba? Ne, tožba, dobil sem že tožbo, ja, in pač bom šel kja, in vem, da ne more nič hudega biti, nima strah tega od začetka, in tako se nisem fajn počutil komet. Ampak pa sem videl, vse to sem jaz naredil, vse sem jaz napisal te stvari, za katerimi še kar stojim in se nič slučajno mu ne mislim opravičiti tem človeki, ker to moja naloga, da ljudem povem, le taki lik se morate bati, ne. Ker dve možnosti so, a te ljudje ne vejo, da
Ne, tako kot tale ženska pri tem prejšnjem Novolex, ne, ko res ni vedela. Ne. Ona je bila sam naivna. Ne. Šla je prvič v eno tako stvar, zadeva je laufala, dobila je en bančni račun in ona je verjela. Njo moraš vse in drugače. Ona je imela dobre namene. Ne. Tako namen Ne. Ta človek pa je že toliko časa, rečemo, ko me toži, je že toliko časa v teh stvareh, vse so propadle. Ne. Da nekako ve, ne, kako se stvari strežejo. Mislim, da človek ve, da tu ne pije vode na long run, ampak ga zanima njegov zaslužek. Si misli, ne, vsak človek je za sebe odgovoren, vse so naivni. Ampak se v piramidah je tako, prej, ko prideš zraven, ti dobiš? Ja, če greš ta prav čas ven. Ampak problem je, ko se tvoja psiha spremeni. Ti začneš res verjeti, da to dela. Ne? Zato, ker dobiš dokaze, ne? Ker dobiš dokaz, dobiš denar na bančni račun, to pol dela, vsem boš presegel. Ne? Ampak zadeve niso take, ne delajo. In delajo samo tiste zadeve, ko so dolgoročno. Ne? In če bi bil Bitcoin prevara, ne bi ga bilo 17 let tlele več, ker bi že zdavni crknil. Ne? Ampak zdaj smo pa veliko v fazi cikla kapitulacije, zdaj smo v medvedjem trgu, ne? Kjer cene padajo, ne? Zdaj. In večina ljudi je zdaj najbolj jih je strah, to gre na nulo, to ne bo nič, Bitcoin bo umrl, ampak oni, ki so pa brihtni, ne, je pa zdaj glih najboljši čas za vstopiti noter. Ne. Zdaj je čas za kupovati, ko so cene nizke. Ne. Ok, da ne bova preveč EPP-ja, a ne, za Bitcoin je naredila, vsak ima pač. Ja, tako obrnem. Da smo danes predstavila to, kar ti verjameš, to, kar ti delaš, s tem, kar ti živiš. Ja. Kako pa se vidiš, boš kdaj, ne vem, šel na šiht, ali je ta svoboda tista, ki jo vidiš glavna? Kaj pa penzija, ne vem, a si plačuješ prispevke, ali kako boš? Ja, mislim, delal sem na IBT-ju, pa sem delal še nekaj časa, sem delal še na Elin, tako da mislim, da tisto osnovo za to imam, nisem čisto ziher, mislim, no, ampak ja, res Vidim, da se res ne obremenjuješ s tem veliko, če to me res ne skrbi, ker en izmed razlogov je tudi to, ne, ker, ne, če pogledamo neko si vprašala glih za penzijo, ne, če pogledamo ta sistem, neš, kako ta denar... Itak denarja ni, ne? Tega denarja za penzije ni. Ta denar moramo si mi sposoditi, da lahko plačamo penzije. Ne? Oziroma pobrati davke od ljudi, zato so davki čez dalje višji. Ne? Vidimo, da je pritisk, ne, vlad pa tega, da nam davke zvišujejo, ker jim zmanjkuje denarja. In ker jim zmanjkuje denarja, ne, ti dajo više davka ali ti pa ne printajo nov denar. In vse to gre proti malemu človeku, ker mehni človek bo imel zaradi tega više cene, pa manjšo kupno moč svoje plače. In glih zato smo v Bitcoinu, ker smo v Bitcoinu, me ni strah tega. Se prav, niti ne razmišljaš o tem. Ampak lahko se pa naredi, lahko se naredi. Mislim, vem pa, da če bo treba, ne, imam jaz še vsem tukaj znanja v mnogo stvareh, da me res ne skrbi, da ne bi mogel. Da bi ga lahko unovčil, ne. Ja, tako. In ne rabim službe zaradi tega, da bi imel to varnost, ker imam to varnost nekje drugje parkirano, ne. Tako jaz vidim te stvari, ne. Ja, je pa tako, si rekla, še eno stvar bom povedal, ne. Zadnjič me ena prijateljica srečala, ne. Pa ker sem bil od začetka, ko sem jaz spoznal Bitcoin, ne, ko sem rad obseden z njim, ne, ko sem začel tu brati, študirati in ko se ti zazdi, da si nekaj najdu tazga in potem sem bil res sem bil preveč nasilen, ne, do ljudi, se pravi, lega, tule moraš kupiti, tule je taka fajna zadeva, tule je nova, tule je stvar ta prava, ne. Ker si pa kar tak, ne, energija. Ja, energičen in je rekla, ne, takrat, ne, ko si mi ti to ponovil, zdaj je prišla, ga je kupila ta prijateljica, ne, je rekla, takrat sem se te bala, je rekla, ker si bil preveč agresiven, preveč si usiljeval mi te stvari, ne, in sem ugotovil, ja, da je to itak brez veze, ne, in nobenem, vsak ne dela tako, ko misli, da je zanj ga prav, ne, delč od tega, da jaz kjer ga silim, karkoli kupovati, kakršnokoli zadevo, ne. To je pač vaša odločitev. Če ima zadeva smisel za vas, nekaj naredite, še bolj, vam pa tudi vse, ne, vse, ko ga to zanima, pa ko bi rad kaj več zvedel, ne, tle verjetno tudi vpraša, verjetno imaš kakšne komentarje v spodaj pa te stvari. Mislim, se te lahko najdejo po mojem na Facebooku, pa ti napišejo, ne, pa... Tako, še boljše pa, če me pa se boste potem že sami uskladili, ne. Tako, če me najdejo, jaz z vsakem brezplačno se o tem z veseljem pogovarjam in mu dam kakšne odgovore, če mu bo kaj razjasnili, ker to v bistvu je... Kaj bo s tistem naredil, je pa njegova odločitev, ne. Tako, ja, ne, in opcije tle mnogo in tudi vsak človek ima različno zgodbo, glede na starost, ko dela, priliv denarja, ko si želi v življenju, ne. To je treba spoznati, ne moreš ti dati kar super... Situacije so različne, ja, ne, tudi denarja imamo različno in je treba glede na to, kaj imaš, pa kaj te še čaka, ne.
malo vedeti, ne? Ali imaš ti že preskrbljeno neko nepremičninsko zadevo, recimo, ali imaš še otroke majhne, ali imaš otroke odrasle, ali jih sploh nimaš, ali ne. In je verjetno velika razlika, kaj kdo od nas potrebuje. Je super, no, saj jaz vem, midva bi lahko, ne, pa verjetno še bova kakšno rekla. Zaključno misel bom prepustila tebi. Lahko z bitcoini, lahko s Petrom, lahko z zdravjem, lahko z ljubeznijo, s čemarkoli. Zasavci bojo tole poslušali, gledali, pa mogoče še kdo širše. Tako da beseda je tvoja. Ja, tu je kar za razmisliti. Pa sem ti spet dala težko nalogo kot tisto na začetku, kdo je Peter Golob. Ja, spet je na koncu vprašanje, povejte zdaj, ko, ne, vsak ne dela tisto, kar misli, da je prav, kar ga veseli, ne, pa kar ima smisel za njega. Ne. Fajn je pa, da tu ustvarja neko vrednost, ker človek rab vrednost za sebe. Ko človek ve, da ima vrednost za sebe, ne rab zunanje potrditve več. In ko človek ve, da je dober, da je fajn, ne glede na vse, kar se mu je zgodilo v življenju, ne, zaprav bo naredil tisto, kar je prav za njega. In vse tako, ko je prav. In na svet bi dal, študirajte Bitcoin, naučite se, ko je Bitcoin, pogledajte, ko je denar, vprašajte se, ko je denar, zgodovino malo denarja. Ker ne moreš brez denarja, to pa rad se mejte, spoštljivi bodite. Ja, spoštljivi bodite, to je težko, ker, ne, gospod, težko sem ponižen. Včasih si težko ponižen, ko veš eno stvar, ne, ko jo res veš, ne, ko jo misliš, ne, ko veš, en ti pa en bučka prodaja, da tole ni na tek, recimo. Veš, ko vem, da je na tek, ne verjamem, vem, jaz to in do tega moraš priti, da določene stvari veš. Da določene stvari veš, moraš pa biti radoveden, pa te mora zanimati, ne. Hvala, ker si prišel v naš studio, zagotovo bomo še kaj sodelovali tudi z Zonom, ali s kako vsebino, ali z novim zavodom, ali tako. Evo, najlepša hvala za tole, sem vesel, da sem lahko tole malo podelil, ne. Ja, hvala.